Lep pozdrav, tokrat bomo govorili o otroških težavah z vnetim in bolečim grlom. Te so zelo pogoste, vendar nam jih otroci ne znajo vedno dobro opisati. Predstavili vam bomo nove pastile Isla Junior iz družine znanih pastil z islandskim lišajem, ki so narejene prav za otroke. V studiu zdaj lepo pozdravljam gospoda Roberta Terčelja iz Farmedike. Ja, pozdravljeni. Zakaj se pri otrocih pogosteje pojavijo vneta, boleča grla? Zakaj recimo jih ne opazimo vedno? Ja, otroci so bolj dojemljivi, tudi zato, ker se seveda prenašajo mikrobe hitreje, velikrat skozi igro, bolj so skupaj, a ne? Ali pa seveda, dejansko gre za tisto običajen način prenašanja virusov, ki smo jih vajeni skozi roke, skozi sluznice. In dejstvo je, da pri otrocih se imunski sistem šele uči, privaja, tudi zaradi tega zbolijo nekoliko pogosteje, ampak običajno take akutne faze hitreje prebolijo. Pastile Isla so pri nas že dolgo poznane, tokrat so v lekarne prvič prišle pastile namenjene prav otroškim grlom, pastile Isla Junior. Kako delujejo? Ja, delujejo tako, kot poznamo pri islandskem lišaju. Ko otrok liže pastilo Isla Junior, se islandski lišaj počasi topi in nanaša tak sloj, vlažilni sloj, zaščitni sloj na sluznico grla, zato pravimo naravna zaščita grla, s tem otrok čuti manj teh težav, manj je moteče. Dejstvo jih, da jih pogostokrat tudi ne zna opisati. Vidimo jih predvsem tako, da so otroci bolj mirni, ni več tak živžav, mogoče težje jejo. In na ta način seveda smo lahko pozorni, da ima lahko težave z grlom in ta neprijeten zaznavanje teh težav z grlom lahko lepo lajšamo z pastilami Isla Junior, ki pa imajo še eno posebnost in to je, da je sestava prilagojena otroškim potrebam. Vsebujejo vitamin C, cink in pa kalcijev pantotenat, ki je zelo pomemben pri obnovi načete sluznice grla. Ne na vse zadnje pa tudi okus je takšen, da je za otroke primeren, vsebujejo naravno aromo jagode. Kdaj torej najstarši uporabijo pastile Isla Junior? Isla Junior so zelo primerne pri težavah z grlom, ki so lahko kaže na različne načine. Tudi otrok lahko čuti več suhega, grlenega, dražečega kašla, takrat je primerna recimo uporaba pastil Isla Junior, ali ko je pojavljena, ko se pojavi akutna hripavost, ko so te težave bolj intenzivne, ali pa ko otrok diha bolj skozi usta, ker ima zamašen nos, takrat je seveda tudi torej ustna sluznica bolj v ospredju in je ta potreba po vlaženju in po naravni zaščiti bolj izrazita. Vedno pa nekako pazimo na pravilno odmerenje, Isla Junior pastile so nekoliko debelejše, mehkejše prirejene za otroka in zadošča 6 pastil dnevno za normalno uporabo. Najlepša hvala za obisk v studiju. Prosim. Za več informacij o novih pastilah za otroška grla Isla Junior lahko pokličete na telefon 01 524 0216. Poslali vam bodo brezplačno knjižico Težave z grlom pri otroku.